Gre pa za velik uspeh, ja. Gre za velik korak na splošno, kajti tukaj smo dejansko Slovenci pionirji na tokratni misiji, segamo zelo visoko, je drzen korak, izjemno rizičen korak. Če gledamo, vsaka taka misija ima nekako tri pomembne korake. Prvi korak je pač priprava in izdelava satelita, verifikacija satelita, na to utirjanje z nosilno raketo in na to pač spostavljanje komunikacije in pa spostavljanje pravilnega delovanja. In prvi korak smo uspešno zaključili, drugi korak upajmo, da se zgodi čim prej, tretji korak je pa potem seveda spet izziv, namreč smo na izjemno veliki razdalji. V zrkovcih ste videli pač nove zemeljske postaje, ki so zrasle. Tukaj zahvala podjetju Skylabs, ne, da je bilo pripravljeno narediti to vrstno investicijo, ki verjamem, da ni bila majhna, in Univerzi v Mariboru pravzaprav dati v uporabo za raziskovalne in izobraževalne namene to infrastrukturo, ki nam bo seveda pri tej misiji izjemno koristila. Torej se nadejamo, da bo signal še danes po noči. Zdaj bomo videli, koliko bo premaknitve. Načeloma je bilo planirano, da če odletimo 13 uri 13 minut, 2 uri pa 9 minut je potem separacija samega nanosatelita, in nas prvi uporaben prelet je bil načrtovan za ob 11 uri nekaj minut danes po noči. Tako da to se bo zdaj malo premaknilo, tako da bo verjetno burna noč za pač razumevanje prvega signalnega koncepta.